dobrodošli na današnji novinarski konferenci Nove Slovenije, na kateri bosta predsednica Nove Slovenije gospa Ljudmila Novak in gospod Milan Matos, znan slovenski gospodarstvenik, dolgoletni predsednik uprave Mladinske knjige. Bosta spregovorila predsednica o predlogu zakona o delu na črno in medsosedski pomoči. Podoma dajem besedo kar predsednici Nove Slovenije, gospod Ljudmila Novak. Najprej lepo pozdravljeni. Spregovorila bom o zakonu o delu na črno. V Novi Sloveniji se zavzemamo za to, da bi država končno naredila red pri delu na črno. Zagotovo ni pošteno, da morajo podjetniki plačevati vse prispevke, medtem ko nekdo dobiva socialno pomoč, se izogiba zaposlitvi celo, hkrati pa odžira delo podjetnikom, dobiček pa celoti pospravi v žep. Zato namero vlade, da odpravi te anomalije, pozdravljamo in podpiramo. Ne strinjamo pa se z metodo palice in z določbami zakona, ki omejujejo sosedsko pomoč. Torej, v Sloveniji smo se odločili za metodo palice, to pomeni, oziroma verjetno v upanju, da bo na ta način v proračun priteklo več denarja od izrečenih glob in bo proračunska luknja malo manjša. Zato z novelo zakona uvajamo strožje sankcije, kot so veljale do sedaj. Zvišujemo globe, poostrujemo nadzor, izboljšujemo sodelovanje različnih inšpekcijskih služb. Skratka, odločili smo se, kot sem že dejala, za metodo palice in upamo, da se bodo delodajalci palice tako ustrašili, da se bo obseg dela na črno zmanjšal. No, za vsak slučaj, če se iz tega naslova ne bo nabralo dovolj proračunskih sredstev, pa je vlada v zakon vključila še vse Slovence, ki bi si drznili pomagati svojim sosedom. Upala bi si trditi, da v teh časih, ko je veliko ljudi ostalo brez zaposlitve, mnogi brez sosedske pomoči ne bi mogli niti preživeti. Morda pa bi morali v Sloveniji razmišljati tako, kot razmišljajo na Švedskem, kjer so se odločili, da delodajalcem raje ponudijo korenček, zmanjšajo administrativne ovire, znižajo davke in na ta način spodbujajo k večjemu zaposlovanju in tako seveda tudi polnijo državni proračun. Zdi se nam, da je v tem zakonu popolnoma zgrešen predlog o omejevanju medsosedske pomoči. V Novi Sloveniji se zavzemamo za večjo humanost v družbi, za solidarnost, za prostovoljstvo. Zato bi z določbo o omejevanju sosedske pomoči lahko to onemogočili humanitarno delo in pomoč tudi tistim ljudem, ki to delajo dobronamerno in popolnoma zastonj. Ne znam si predstavljati, naprimer, sama živim na kmetiji, kadar imamo veliko dela, pridejo tudi sosedje, stroji na pomoč in mi jim to večkrat vrnemo. Ali nas bodo drugi sosedje, kamor pa nismo šli, zato prijavili in bomo zato oglobljeni. Torej, te stvari se nam zdijo zelo neživljenjske. Absurd te prepovedi, ki od vseh novosti v zakonu tudi najbolj odmeva v javnosti, dokazujejo tudi pozivi humanitarnih organizacij, naprimer Slovenska filantropija, pa tudi vplivnih posameznikov, naprimer dr. Miro Cerar je napisal zelo tehten članek prav o tej sosedski pomoči. Zato vlado pozivamo, naj sporne določbe umakne iz tega zakona. S to določbo bi kaznovali najprej male ljudi, kajti bogati si lahko privoščijo naprimer hišo na ključ, nekaterim pa hiše obnavljajo celo podjetja zaradi vračanja uslug. Poznamo imena in priimke za takšne primere. Menimo, da lahko ta določba spodbudi tudi nekatere ljudi, da bodo ovajali svoje sosede tudi iz škodoželjnosti.
Nažalost se Slovenci že sedaj preveč tožarimo in tudi iz zgodovine poznamo take primere. Nadzor nad izvajanjem sosedske moči pa je skoraj da nemogoč. Jasno je, da morajo biti kaznovani tisti, ki opravljajo sosedsko pomoč iz dneva v dan, naročajo stranke in se točno ve, da delajo na črno. Vendar vsaka sosedska pomoč vendarle ni delo na črno. Naprimer, z nadzorom po domovih bi bila kršena zasebnost in pa tudi svoboda posameznikov. Ali naj vsi državljani sedaj opravljamo delo inšpekcijskih služb in prijavljamo sosede? Ali bi morali zaposliti več inšpektorjev, kajti že sedaj jih imamo premalo, kaj šele ob tako zaostrenih določbah. Upala bi si celo trditi, da bi strošek na novo zaposlenih inšpektorjev presegel zaslužek, ki bi ga dobili z globami. Naprimer, tudi nekatere druge novosti niso najbolj primirne. Novela namreč predvideva, da bo moral delodajalec, ki bo na črno zaposloval delavce, v roku 3 dni ponuditi delavcu pogodbo o zaposlitvi za nedoločen čas ter poravnati vse obveznosti iz delovnega razmerja za obdobje 3 mesecev pred ugotovitvijo dela na črno. To se sliši zelo dobro. Nam pa se poraja vprašanje, ali bo po 3 dneh inšpekcija spet prišla preveriti podjetje, ali je ta delavec sedaj dejansko zaposlen za nedoločen čas, ali so poravnane vse obveznosti. Zakaj dvomimo, da je takšna določba primerna? Zato, ker smo v preteklosti ali pa iz dneva v dan slišimo za veliko primerov, ko so delavci zaposleni za nedoločen čas, vendar za svoje delo že nekaj mesecev ne dobijo plačila in prispevki že dalj časa niso plačani. Zato mislimo, da bi inšpekcijske službe morale najprej začeti prav tukaj. Torej, uporabiti tista določila zakona, ki jih že imajo, ki so že na razpolago, da bodo lahko učinkovito delali. Torej, v Novi Sloveniji menimo, da je omejevanje dela na črno nujno potrebno, vendar se bolj zavzemamo ne za metodo palice, ampak za metodo korenčka. Torej, da odpravimo pretirane administrativne ovire, ki otežujejo delo podjetnikom, delo v gospodarstvu, hkrati znižamo tudi davke, zato da bodo delodajalci zmogli oziroma podjetniki, gospodarstveniki zmogli plačati te davke in pa seveda potem poostrimo tudi nadzor nad izvajanjem te zakonodaje. Medtem ko pričakujemo, da bo pa vlada vendarle umaknila določila, ki govorijo o medsosedski pomoči, ker se nam zdijo popolnoma neprimerna. Oziroma v takšni obliki, kot so sedaj predlagana, so popolnoma neprimerna. O drugem zakonu, torej o predlogu zakona o dopolnitvah zakona o finančnem poslovanju, pa bo spregovoril gospod Milan Matos, ki je član izvršilnega odbora Nove Slovenije, tudi izkušen gospodarstvenik, zato smo mu naložili to nalogo, da v imenu Nove Slovenije poda mnenje o tem zakonu. Pozdravljeni. Ta hip sta v procesu priprave oziroma v zakonodajnem postopku 2 zakona, ki govorita o isti stvari. En je omenjen zakon o dopolnitvah zakona o finančnem poslovanju, ki ga so vložili poslanci SDS-a. Drugo pa je zakon, ki ga pripravlja finančno ministrstvo, je zakon o preprečevanju zamud pri plačilih. Dva predloga se naslanjata na direktivo Evropske unije, ki želi urediti odnose med upniki in dolžniki na gospodarskem področju. Ta problem seveda je
odprt tako v Evropski uniji, še posebej pa tudi pri nas v Sloveniji. Pozdravljamo v Novi Sloveniji seveda vse ukrepe, ki bi prispevali k oživljanju in izboljševanju našega gospodarskega stanja. In oba dva predloga seveda sta v nekem smislu dobra. Vsem je znano dejstvo, kakšna je finančna nedisciplina, vsak dan je vse več družb, ki jih prizadeva virus neplačljivosti. Domine se podirajo, kot grejo od enega podjetja do drugega. Na koncu so prizadete v tej verigi pravzaprav tudi vsa podjetja, tudi tista najboljša, na koncu so ogrožena, seveda, če ne dobijo plačanih svojih storitev ali svojega blaga. Najbolj seveda pa so ranljiva, mala in srednja podjetja. Tudi gospodarska zbornica, obrtniška zbornica opozarjata, da je ukrepanje več kot nujno, ker ta rak neplačljivosti seveda se je razširil čez vse razumne meje. Je pa to razumljivo, ker je seveda naše gospodarstvo v strukturi, v kapitalski strukturi zelo problematično. V strukturi sredstev in kapitala lahko vidimo, da imajo podjetja kar 160% več v povprečju sposojenih sredstev, kot pa lastnega kapitala. Seveda, z gospodarsko krizo se je situacija še zaostrila, tudi kreditni krč bank pomeni to, da je likvidnost vse manjša in slabša. Ta zakon seveda predvideva vladni predlog predvideva, da se uvedejo menice in da se uvede register protestiranih menic, torej tistih menic, ki ne bile plačane. Ta register ne bi bil pri AJPES-u, ker bi lahko vsi zainteresirani pogledali, kdo, katero podjetje ima tam obveznosti oziroma neporavnane obveznosti. Pri obeh predlogih, seveda, ki izhajata tudi iz Evropske direktive, je pomembno tudi to, da govorita o skrajšanju plačilnih rokov. Za javne institucije, državne institucije, naj bi se plačilni roki zmanjšali na 30 dni. Danes vemo, da ogromno javnih podjetij svojih obveznosti ne izvršuje v dogovorjenih rokih. Ta zakon pa ne bi prisilil, seveda, da bi javna podjetja in državne institucije poravnavale svoje obveznosti v roku 30 dni. Gospodarstvo pa ne bi imelo maksimalno 60-dnevni plačilni rok. Oba dva predloga uvajata tudi sankcije za zamude, tako zamudne obresti, kot tudi odškodnine za vsa zamujeno plačilo. Vendar lahko rečemo, da bo seveda postal nek problem, sliši se zelo lepo, namreč skrajšati plačilne roke v gospodarstvu samo na 60 dni je lahko tudi problematično. In predlagamo, da bi bilo dopustno po dogovoru seveda med poslovnimi partnerji, da so plačilni roki lahko tudi daljši. Izjemoma tudi daljši, ker morda veliko podjetij ne bo moglo izpolniti teh obveznosti in se zaveza, da plača v 60 dneh, sicer je pa izpostavljeno sankcijah. Naprimer, neko podjetje ima na zalogi blago, drugo podjetje ga lahko rabi, ga bi plačalo, kupilo rado, ampak ga ne more plačati v 60 dneh in potem ne pride do posla. To bi lahko bila tudi ovira. Seveda je pa lahko možno tudi, da bi bile zlorabe skozi to. Ampak rečemo, svobodni partnerji ne bi se svobodno tudi dogovarjali. Vse se ne sme oziroma ni zdravo, da se regulira. Razlika med predlogom, ki ga je dala opozicija SDS in med tem, ki ga pa predlaga finančno ministrstvo, je pa zlasti pomembna v naslednjem. Predlog SDS-a predlaga, da se uvede register neplačnikov vseh podjetja, ki bi svoje obveznosti ne mogla poravnati v
dogovorenem roku ne bi bila dolžna javiti svoj znesek zamud in čas trajanja zamud v register pri AJPES-u. To bi bil register, ki ne bi navajal, komu so dolžni, samo sumarni znesek zamudnih obveznosti. S tem bi lahko vsa podjetja, ki bi hotela stopati v poslovni odnos s takimi podjetji, lahko naprej vedela, kakšen plačnik in kakšnemu tveganju se lahko izpostavljajo pri svojem poslovanju in se lahko naprej obveščena. Razlika je v tem, da zakon, ki ga pripravlja finančno ministrstvo, bi imel ta register šele iz protestiranih menic, kar je seveda daljši in zamudnejši postopek, ki bi se kasneje šele izkazalo boniteta tega partnerja. Tukaj pa bi imeli seveda lahko ažurno že vnaprej ob zamudi plačil jasno, kdo je. Enako predlagajo tudi, da se uvede pri DURS-u register vseh zamudnikov, plačil davkov oziroma prispevkov. To se lahko tudi potem vsi zainteresirani lahko pogledali v ta register in bi videli, ali podjetja izpolnjujejo obveznosti, seveda iz naslova davkov in zlasti prispevkov, kar bi bilo pomembno tudi za zaposleni, da bi videli, ali so podjetja odvedla dolžne prispevke za njihovo zdravstveno varstvo, zlasti pa za pokojninski del. Torej, če zaključim, bi rekel, vse, kar prispeva k zdravju gospodarstva, k njegovi sanaciji, k njegovem oživljanju, je dobrodošlo, podpiramo. Podpiramo tudi predlog SDS-a, da se uvede evidenca neplačnikov. Podpiramo tudi to, da se enkrat začne resno stopati v zaščito upnikov, ne pa samo dolžnikov. Vsa desetletja smo imeli v gospodarstvu občutek, da so zaščiteni bolj dolžniki kot pa upniki in da se pravzaprav oboje te stvari uravnotežijo. Verjamemo, da bo dosežen nek kompromis, da bo vlada upoštevala en in drugi predlog v korist slovenskega gospodarstva. To so vaše vprašanja. Še pri novinarski konferenciji. Mene sem zanima, zakaj je v čem je poanta, da je in SDS in finančno ministrstvo vsako posebej se odločilo za dopolnitev teh dveh zakonov. Zakaj se niso recimo sedinili in skupaj pripravili? No, možnost, ne vem zakaj se niso zedinili. Malkrat nam uspe, da se zedinimo v kjerkoli stvari. Smo zelo vsak na svojem kotu in upam, da se lahko zedinimo, ker gre pravzaprav za isto zadevo, za isti način. Mislim, da je bil razlog v tem, da se oboji zavedajo nujnosti ureditve tega vprašanja, da je to problem za slovensko gospodarstvo, ker bolne družbe okužijo zdrave družbe in seveda rak gre naprej. Obenem je prišla tudi direktiva iz Evropske unije, ki zahteva, da se v enem letu sprejmejo zakoni, ki urijo to razmerje, da se skrajšajo plačilni roki na 30 oziroma 60 dni za gospodarstvo. In da se sankcionirajo tudi dolžniki, ki v roku ne izpolnjujejo svojih obveznosti. Upajmo pa, da bo skupaj. Gre pa seveda za ni pomembne razlike je samo to, da se ni piše zakon na novo, drugi pa sam dopolnjujejo obstoječi zakon in bistvena razlika je, da se eni zahtevajo, da se po protestiranih menicah, kar je seveda neka procedura, naredi register družb, ki imajo dolgove, neporavnane dolgove, drugi pa zahtevajo že naprej, da sama podjetja javljajo svoje zamude pri plačilih in da so seveda s tem javnost upozorjena, kakšno je njihovo stanje oziroma kakšno je tveganje z njihovim poslovanjem. Se pa lahko vsaka družba seveda sama potem odloča, ali posluje ali ne posluje z njimi. Jaz bi to dodala, morda
je ta primer tudi priložnost, da vlada kdaj upošteva tudi stališče ali pa mnenje ali pa predlog opozicije, če je ta boljši, bolj konstruktiven oziroma olajša izvajanje tega zakona, kot po vaših besedah tudi ugotavljamo, da bi pravzaprav zaradi tega, kar predlaga SDS, bil ta zakon bolj učinkovit. Tega je v slovenski politiki absolutno premalo, da vlada upošteva opozicijo in zaradi tega prihaja tudi vedno do večjih napetosti in na koncu pa izgubimo pravzaprav vsi državljani za to. Jaz bi morda podala še samo eno javno vprašanje. Zdaj je aktualno zaprtje arhivov in pa novi zakon o varstvu dokumentarnega in arhivskega gradiva ter arhivih. Namreč predsednika države, dr. Danila Türka, javno sprašujem, zakaj kot najvišja moralna avtoriteta ni obsodil kršitev zakonodaje v primeru zaprtja arhivov. Sedaj poslušamo, ali je vedel o Velikovcu ali ni vedel, jaz tega ne vem, pač pa sem pričakovala od njega, kot od pravnika, od najvišje moralne avtoritete, da bi vendarle povedal svoje mnenje o tem, ali se mu zdi prav, da so se arhivi na nezakonit način zaprli, ali vidi kakšne tehtne razloge za to, da se je to zgodilo. V Novi Sloveniji namreč menimo, da ni prav, da so se arhivi zaprli in se sprašujemo, zakaj ščitimo neki totalitarni režim prejšnje države, torej ne Slovenije, ampak prejšnje totalitarne države, in se sprašujemo, ali ščitimo posameznike, ki so še sedaj aktivni v slovenski politiki, ob tem pa tudi ugotavljamo, da je dejansko bila napaka, ker Slovenija ob osamosvajanju ni uvedla lustracije, tako kot nekatere druge komunistične države, prav zaradi tega, ker se isti ljudje, ki so delovali v represivnih organih prejšnjega režima, pojavljajo na novih odgovornih funkcijah. Torej, v Novi Sloveniji bi pričakovali, da če je nekdo v preteklosti takšno funkcijo opravljal, že iz moralne zavesti ne bi smel sedaj kandidirati za najvišje državne funkcije, kot je na primer to primer Zvonka Fišerja, pa verjetno še kakšen drugi primer. Najlepša hvala predsednici in gospodu Milanu Matosu. Še kakšno vprašanje morda? No, potem pa zaključujemo našo novinarsko konferenco. Najlepša hvala za vašo prisotnost. Šla na Vest in Info, tako da srečno. Hvala. Ja, hvala lepa. Nasvidenje.